Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovani, vodaji sreda v sredo. Počasi se nam poletje izteka, čeprav je še pred nami kar nekaj počitniških dni, pa vendar, tako kot znamo ljudje prihajati, odhajati ali na dopuste ali z dopustov, tako tudi prihajajo in odhajajo, ampak ne na tako kratek čas, štorklje. Smo z našimi kamerami v občini Velika Polana, ki je pravzaprav neke vrste v narekovaju slovenska prestolnica štorkelj. Z mano pa seveda župan Velike Polane, magister Damjan Jeklin, najprej. Lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam in vašim gledalcem. Povejte mi, štorklje. Vsele, ko se spomnimo štorklje, se najprej spomnimo seveda tudi Velike Polane, ki je ena od 12 evropskih prestolnic v narekovaju štorkelj. Ja, občina Velika Polona, konkretno kraja Velika in Mala Polona, sta sredi fundacije Euronatur 99. leta dobila naziv Evropska vas štorkelj. Na osnovi tega, ker je bilo takrat na področju Slovenije pri nas največja populacija bele štorklje. V tem obdobju smo kot občina se trudili, da izboljšamo pogoje za bivanje bele štorklje pri nas. S tem, da nažalost zaradi tudi klimatskih sprememb vseh ostalih, so se začele štorklje pomikati v druge kraje Slovenije, tam, kjer jih prej nikoli ni bilo, to pomeni tudi na Gorenjsko, Dolenjsko in vse ostale dele. Tako da nekako Pomurje kot primat oziroma domača dežela štorklje v Sloveniji nekako daje tudi prostor vsem ostalim. Se pravi, da lahko zdaj že ljudje vidijo štorklje tudi konec koncev pod Alpami? Ja, dejansko so štorklje pod Alpami, od Cerkelj na Gorenjskem, tudi dalje, Škofja Loka, vse ostalo. Štorklje grejo če dalje višje, kar je dejansko posledica spremembe klimatskih razmer, kajti sedaj so v teh marčevskih časih, ko štorklje prihajajo, tudi tam za njih ugodni pogoji. Je pa dejansko tam vreme bolj stabilno, kajti mi vemo, da imamo marca, aprila in tudi maja v našem področju Pomurja ogromno neviht, tudi z nažalost s točo, ki v času, ko ptica gnezdi in ko so mladiči v gnezdu, nekako jim ni najbolj ustrezno oziroma povzroča tudi smrtne slučaje. No, pa človek verjetno na nek način tudi vpliva na to, da se v prvinskem okolju, kamor so štorklje vsako pomlad prihajale, ne počutijo več tako dobro, se pravi zaraščenost prostora in tako dalje. Ja, na nek način je tudi problematika zaraščenosti močvirskih travnikov. Drugo je pa to, da v tistem obdobju, ko pa štorklja potrebuje za svoje mladiče dovolj hrane, so nažalost tudi zaradi klimatskih sprememb močvirja, mokrišča in razne površinske vode izginile. Vseeno pa občina Velika Polona preko društev in tako dalje pomaga tistim lokalnim skupnostim, kjer se štorklje pojavijo kot neki novi prebivalec. Ja, mi se zavedamo nekako svojega poslanstva in zato pomagamo različnim občinam pri izdelavi podstavkov za varno gnezdenje štork, dajemo tudi različne napotke. Skupaj z Društvom za upotovanje in proučevanje ptic Slovenije DOPS pomagamo tudi z različnimi akcijami v smislu podajanja nekega znanja, kako ukrepati.
Po drugi strani tudi prenašamo te informacije v okviru mreže Evropski vasi Štorkel in zdaj z novim projektom Štrk SOS, Štrk je Štorklja po naše, po prekmursko, bomo spostavili skupaj z azilom za divje živali iz Mute, tudi ene vrste naravni habitat, kjer se bodo lahko tiste štorklje, ki se več ne morejo vrniti naravne okolje, lahko prosto gibale in živele dalje svoje življenje. S tem bomo na nek način tudi spodbudili, da se bo populacija na področju Pomurju stabilizirala in tudi omogočili razmnoževanje teh štorkelj tudi pri nas, kar pomeni, da bo to tudi vse pozitivno vplivalo na stalež bele štorklje pri nas. Tudi je za to primerna lokacija prav ta kmetija, ki je bila uporabljena v neke druge namene, zdaj pa verjetno bo za štorklje najbolj primerna. Je področje Copekovega mlina z kmetijo bo nudilo nov začetek tako domačim kot divjim živalim. Vsebinsko bomo na področju Copekovega mlina spostavili ene vrste naravni habitat za divje živali, ki se ne morejo vrniti v naravno okolje z takšnih in drugačnih razlogov in bomo za njih tudi skrbeli. Po drugi strani pa bomo na področju kmetije omogočili tudi bivanje živali, ki so bile odvzete oziroma so bile kje najdene in gre za domače živali. Tu smo se že povezali z različnimi azili, ki letos smo imeli kar nekaj teh primerov, ki smo jih lahko zasledili tudi na televiziji, ko so bile živali odzete neodgovornim lastnikom in azili imajo potem problem po tem, ko se oskrba teh živali zaključi, kaj z njimi. Na nek način ne morejo sprejemati novih, ki so pomoči potrebne in v razgovoru z tremi do sedaj smo našli možnost, da jih mi tudi nastanimo tule in da jim omogočimo nekako normalno bivanje. Vse to pa povežemo tudi z interpretacijo oziroma s prikazom, kaj te živali pomenijo za naravno oziroma za na nek način domače okolje in to odpremo tudi obiskovalcem. Vse se seveda začne in konča pri denarju. Ja, nažalost je več ali manj tako. Tu nekako občina imamo svojo prednost s tem, da imamo v okviru svojega podjetja zaposlene, ki znajo izvesti različne dejavnosti, tako na ta način nekako z minimalnimi vložki spostavljamo zdaj ustrezne pogoje. Dejstvo je pa, da vse skozi iščemo tudi evropska in tudi druga sredstva, da bi ustrezno tudi pristopili k interpretaciji in pomenu tega naravnega okolja in tudi pomenu tega, da ljudje doma ustrezno skrbijo za domače živali, kajti na nek način tudi s tem skrbimo za samo skrbo. Prav vprašanje črpanja evropskih sredstev je v Sloveniji zelo aktualno. V tej perspektivi smo dejansko zatajili, po domače rečeno. Kako je pri vas? Ja, črpanje evropskih sredstev v tej perspektivi je zanimivo oziroma imam občutek, da nekako zaostajamo. Zdaj sami kot občina smo se vse skozi vključevali tako v aktivnosti priprave projektov v okviru dogovora razvoja regij. Ko smo kot regija uskladili enega izmed največjih kohezijskih projektov, kjer so delovale vse občine, je država ugotovila, da za ta projekt nima sredstev. Govorimo o projektu biosferno območje Mura. Na koncu smo potem začeli pripravljati spet nove projekte, vmes pa so odšla 4 leta. 4 leta, ko so drugod po Evropi že začeli izvajati projekte. Sedaj mi na novo prijavljamo projekte v okviru novega poziva za dogovor razvoj regij. Tu smo kot občina bili uspešni samostojno z projektom spodbujanja podjetništva v Naturi 2000, kajti naša občina je 100% v Naturi 2000. Gre za poslovno cono Vidina, kjer imamo 2 investitora. V okviru teh projektov bomo zgradili ustrezno gospodarsko javno infrastrukturo. Pa bili smo uspešni skupaj z občino Lendava in občino Črenšovci na kolesarski povezavi Lendava Velika Polona Črenšovci. Tudi občina kot taka se vključujemo v različne druge programe. Uspešni smo bili tudi na Podonavski razvojni regiji z vzpostavitvijo kolesarskega produkta, katerega ime je Amazon of Euro Bike Trail. Gre za dejansko projekt, s katerim bomo vzpostavili tako rezervacijski sistem in informacije in vse ostalo, kar je povezano na to, da bo lahko kolesar aktivno kolesaril od Avstrije
do Srbije. Sombor skozi Slovenijo, Hrvaško in Mađarsko. To pomeni cirka 900 km kolesarskih poti kot turistični produkt. No prav, turizem je, čeprav gre za vseeno pretežno kmetijsko občino Velika Polana, turizem je nekako stopil v ta lokalni prostor preko Damjana Jeklina, ki je prenje postal pred 13 leti župan. Če se dobro spomnim, bil najprej predsednik Pomorske turistične zveze, torej je bil turizem eden od tistih elementov, ki ga je skušal čim bolj vključiti v lokalno skupnost. Mislim, nekako ni tu samo moja osebna zasluga, ampak smo kar nekaj let nazaj, govorimo zdaj že o 24 letih nazaj, toliko je tudi zgodovina turističnega društva oziroma društva Štrk Slovenija sedaj, smo se mladi posamezniki združili v društvo in ugotovili, da je potrebno v kraju nekaj narediti, da razpolagamo z naravnim in kulturnim potencialom, ki ga je potrebno oplemenititi in na nek način ponuditi obiskovalcem. Teh 24 let je na eni strani zelo hitro minilo. Zavedamo se, da kot občina in kot društvo in tudi druga društva, ki na tem področju sodelujejo, ne moremo narediti vsega, zato si želimo čim bolj aktivnih posameznikov, ki bi spostavili tako kmečke turizme, kmetije odprtih vrat, spostavili druge obrate in vlogo občine in društva vidim predvsem v smislu tega, da ustvarja pogoje za organizacijo prireditev, da tele izvede, da privabimo čim več turistov k nam, da občina poskrbi za promocijo turistične ponudbe tako v bistvu naše kot povezave s celotno regijo, kajti mi se moramo prodajati kot regija. In ena zadnje, da ti turisti tu porabijo denar, trošijo denar za pridelke, izdelke, ki so lokalno pridelani. S tem bomo dejansko ustvarili tudi ekonomski učinek in to je bistvo turizma. Če bo nas turizem baziral na hrani in pijači, ki bo k nam uvožena, potem jaz tu smisla ne vidim. Pred meseci ste prevzeli vajeti tudi sveta Pomurske razvojne regije, v kateri je 27 občin, županov. Pred dnevi sem zasledil nek zapis o tem, da Pomurje še vedno nima ustrezne razvojne strategije na področju turizma, da pravzaprav vsak skuša izza svojega lokalne ograje oblikovati nek turistični produkt, namesto da bi se dogovorila neko, kot tudi sama pokrajina Pomurje je premajhna destinacija, da bi se lahko v okviru Slovenije tržila kot tak. Ja, v bistvu Pomurje je na nek način razdrobljeno tako na 27 občin, kot tudi na subregije, Goričko, Dolinsko, Ravensko, Prlekija in potem Štajerski del. Jaz mislim, da je sedaj nastopil čas, da če drugo ne, da se iz ekonomskih razlogov, v smislu tega, da se efekt turizma čim bolj pozna, povežemo skupaj in vse te strategije, ki so tako ali drugače nastale v okviru različnih projektov, združimo v en celovit projekt. In upam, da je že nastopil čas, da smo vsi ugotovili, da turist ne prihaja k nam zaradi sob, ampak prihaja zaradi ponudbe, prihaja zaradi naravne in kulturne dediščine, prihaja zaradi ljudi in da so sobe pač samo tisti prostor, kjer preživi noč. Želel bi si, da bi tudi na področju nastanitvenih kapacitet se te širile, tudi kakšne butične nastanitvene kapacitete, ki bi res mogoče same po sebi bile tudi motiv za to, ampak tu mora priti privatni kapital in zato javna sredstva niso potrebna. In upam, da bomo res tudi v okviru Expanoja, ki je ne nazadnje res vrata v Pomurje, da se bomo tudi tam nekako pojedinili in da ne bomo tudi informacijske mreže delili na različne podsubjekte, ampak da bomo res združili in pokrili na vseh lokacijah vse informacije o vseh. Kajti turist, ko pride v zadnjo oziroma najbolj bolj mejno točko naše regije, mora izvedeti o celotni ponudbi regije in tudi mora biti povabljen, da si jo ogleda. Le na tak način bomo omogočili
to, da bo cela regija od tega imela učinek in s tem tudi pospešili, da ne bomo izključno izletniška destinacija, ampak destinacija za aktivno preživljanje prostega časa v naravnem okolju s prijaznimi ljudmi. Svet regije vseeno so zgolj in samo v narekovanju pa brez zamere župani, ne? Tisti, ki obvladujejo lastniško in sicer destinacije od Lendave, Radence, Moravec do Banovec in tako dalje, ali dihajo isto zgodbo kot vi? Kot župan trenutno nimam direktnih stikov z lastniki teh destinacij. Dejstvo je, da se v zadnjem letu tudi struktura lastništva malce premešala. In prepričan sem, da bodo kot odgovorni lastniki, katerih želja je verjetno potem, da imajo ekonomsko gledano čim večji učinek, ugotovili, da ga imajo le tako, če bomo izkoristili ves potencial kot regija. Sam za sebe noben izmed nas ni dovolj. Ne nazadnje bijemo na področju turizma kar zelo hud konkurenčni boj. In zgolj prodajanje nekih delčkov tega celotnega mozaika regije ni dovolj. Moramo tu nastopiti enotne in vsak mora prevzeti odgovornost za svoj del. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Desetletje je od tega, kar je začel veljati pomorski razvojni zakon. Kar nekaj milijonov je bilo iz državnih virov prelitih v projekte v Pomorju, pa vendar zakon se je iztekel. Kako ocenjujete to desetletno obdobje? Je prineslo vsaj nekaj malo, kako bi tem dejal, sanacijo ran, ki so nastale z stečajem velikih firm? Ja, zdaj, konkretnih analiz o učinku zakona, koliko vem, še ni narejenih, ampak tak nasplošno povedano, zakon je imel sigurno pozitiven učinek. Pozitiv učinek je pa bil tudi dejansko vezan na to, da so se gospodarske razmere ne samo v Pomurju, ampak celotne Evropi izboljšale. To pomeni, da je šlo eno z drugim. Osebno menim, da bi zakon še imel večji učinek, če ne bi v okviru zakona bile tudi neke finančne zadeve, ki bi država mogla izven zakona tudi pokriti in bi se dejansko sredstva izkoriščala za razvojne namene. Prepričan sem, da bi lahko tudi z določenimi drugimi olajšavami v smislu privabljanja investitorjev še povečali izplen teh sredstev, se pa nažalost država o tem, na to temu nič ni odločila. Svet regije, razmišljate kaj o nekem, bom rekel, vnovič nekem razvojnem projektu, v katero smer poudarki razvoja, a je to pod ena turizem, pod dva, ne vem,
geotermalna energija, njeno izkoriščenje, po tri, ne vem, okolje in tako dalje. Lansko leto smo tako na svetu regije kot regionalnem razvojnem svetu, kjer so tudi člani strani gospodarstva in nevladnih organizacij, začeli postopek priprave novega regionalnega razvojnega programa. Ekipa, ki jo v okviru te naše trenutne mrežne organiziranosti razvojne agencije koordinira Razvojni center Murska Sobota, je začela z izvedbo različnih delavnic, tudi predstavitve določenih pogledov, ki so nekako bolj akademsko naravnani. Na zadnjem sestanku regionalnega razvojnega sveta smo bili, glede na to, da določene regije že imajo dokumente, kar relativno pripravljene, smo naložili pripravljalcem, da nam naj čim hitreje pripravijo izhodišča oziroma da nam predstavijo stanje na osnovi trenutnih kazalnikov in upoštevaje potencial, ki ga imamo, tako na ravni kot gospodarstvi, kot tudi kadrovski, nakažejo, kam mislijo, da bi lahko smeri razvoja pomurske regije lahko šle, da se oblikujejo programska, posamezna programska področja, kot ste že sami omenili, in da na osnovi tega potem povabimo različne subjekte, da pripravijo konkretne projekte. Kajti sam akademski dokument brez konkretnih nosilcev posameznih projektov, ki bi pripravili aktivnosti, da bi na programskih področjih dosegli kazalnike oziroma cilje, ki bi nas privedli do še večjega razvoja, brez tega ne bomo uspešni. Dejstvo pa je tudi, da brez te podlage tudi ne bomo uspešni pri črpanju evropskega denarja v prihodnji finančni perspektivi. Ja, to je dejstvo. Regionalni razvojni program je tudi osnova za črpanje vseh evropskih sredstev, kot tudi sredstev države, na drugi strani je pa tudi nek način dokument, ki kaže naš razvojni potencial. Kaže tudi subjekte, ki so zainteresirani za razvojni potencial, zato morajo v to pripravo biti vključeni vsi. To pomeni na eni strani javni subjekti, po drugi strani pa tudi podjetniki, ki že delujejo v naši regiji oziroma gospodarski subjekti oziroma tisti, ki vidijo interes, da bi tu nekaj razvijali. Kajti brez teh konkretnih nosilcev bo to zgolj ostalo spet ena izmed papirjev, o katerem bomo spet debatirali čez nekaj let, ga verjetno spet ažurirali, ko delamo to vsakih 5 let, pa ugotovili, da bi lahko naredili več. Sej, prav je vredno v tem problem, ne, da če ni ustreznih projektov, ki bi za sabo prinesli tako investicije nove, s tem nova delovna mesta, se tudi seveda potem ta prostor vse bolj prazni. Mladi odhajajo, iščejo primerne, ne vem, prostor službe v Anatujem ali pa konec konca v Ljubljani. Ja, dejstvo je to, da mi moramo mladim oziroma tistim, ki želijo priti bivati k nam in sem delati, ustvariti ustrezne pogoje. Eno so pogoje nekega primerljive ravni življenja z drugimi regijami, tudi sosednjimi državami. To pomeni v smislu dostopnosti tako cestno-prometne, širokopasovnega interneta, dostopnosti kulturnih in drugih dobrin, kaj ne nazadnje človek, ko zaključi svoj delovni dan, želi tudi videti kaj, doživeti kaj, ustrezno kvalitetno živeti. Dejstvo je, da mi rabimo tudi ustrezno šolsko in vzgojno-varstveno infrastrukturo, tu so predvsem občine odgovorne, kajti mlade družine si želimo, da bodo imele otroke, tile za njih je potrebno ustrezno tudi poskrbeti. Vse to, če bomo pa gledali samo ta del, brez gospodarskega dela nam pa nič ne koristi. In zato moramo tudi občine in javni subjekti ostali poskrbeti to, da bomo za investitorje tako že tiste, ki tu dela in tiste, ki bi eventualno prišli, za njih prijazno okolje, da se kot investitorji ne bodo ukvarjali z spremembo prostorskih planov, z tem, da je potrebno urediti cestno infrastrukturo in vse ostalo, ampak se bodo zgolj fokusirali na to, kar je njihova osnovna dejavnost. To pomeni, njihova osnovna dejavnost je povezana na to, kateri produkt je njihov posel in tu jim moramo pomagati, da se bo vsak ukvarjal s svojim. Mi s tem, da imajo ustrezne pogoje, oni pa s tem, da bo njihov posel čim bolje tekel,
da bodo na drugi strani tudi nudili čim več delovnih mest in to ne zgolj delovnih mest z manjšo dodano vrednost, ampak tudi delovna mesta za inženirje oziroma tudi vse ostale, kajti ta kader nam gre dosti ven in da bodo zato tudi primerno plačani, kar jim bo omogočilo tudi dostojno življenje in tudi razlog, da to ostanejo. Pri vse te stvari vidim, da je eden od problemov, s katerimi se bo potrebno v prihodnje zelo spopasti, soočati, prav ta togost na državni ravni, ki vse te dobro zamišljene projekte zaustavlja iz preprostega razloga, ker rabite leta in leta, ne vem, da dobite vsa soglasja za to, da spremenite občinski prostorski načrt, rabite leta in leta za, ne vem, konkretna soglasja. A bi se kaj spremenilo, če bi država popustila in bi se v strukturi lokalnih oblasti tudi pojavila ta vmesna raven, torej regionalna oblast? Ja, zdaj, če govorimo o togosti oziroma tem birokratskem državnem aparatu, imam srečo, da malo vidim, kako to poteka po drugih državah in sem na nek način zgrožen. Drugje iščejo rešitve za probleme, mi pa iščemo probleme, kako do rešitev ne bi prišlo. Mogoče je to tudi posledica tega, da en del tega državnega aparata iz ljubljanske odboznice ni prišel ven in misli, da se svet tam konča. Mi, če želimo, da bo res Slovenija ostala Slovenija v okviru pač trenutnih meja, če ravno govorimo o Evropi brez meja, in da bo tudi na celotnem področju poseljena, da se ne bodo vasi na Goričkem pri nas ali bilo kje praznile, mi moramo omogočiti enakopraven, enakovreden razvoj na področju celotne Slovenije. Zato mogoče ne bi bilo slabo, da bi jih te birokrate, ni dovolj, da nam prihajajo ministri, premijer in podobno, ampak te birokrate, ki se z vladami v večini primerov ne menjajo, problemi pa z njimi naraščajo, da jih peljejo mogoče enako ekskurzijo, da vidijo ta potencial. Po drugi strani, če govorimo o enotnem evropskem prostoru, bi morali biti postopki enaki. Mi vidimo, da drugje potekajo postopki bistveno hitreje, da ljudje, ki so tam zaposleni, pride na teren pa skupaj z občinami investitorjami iščejo rešitve in da do teh rešitev pride v tednih in mesecih. To smo primer pri umeščanju investicij v prostor slovenskih podjetnikov v Avstriji. In tu pridemo do tega, da mi imamo nerazumne roke, tako za sprejemanje prostorskih planov, tako za kaj drugega. Zdaj, če me vprašate, ali je regionalizacija rešitev za vse to, ne vem. Ne bi pa rad podpiram regionalizacijo na način, da to pomeni decentralizacijo in na način, da vsaka regija prevzame odgovornost za sebe v vsem pogledu, kar pomeni tudi z odločitvami. Če bo ta regionalizacija pomenila dodatno birokratsko raven, bo zgrešena in bodo postopke trajali še dlje. Občina Velika Polana je v tem, bom rekel, po letnem času na slovenski zemljevid zapisana tudi za en najbolj obiskanih poletnih festivalov, kamor se v nekaj dneh zgrne nekaj, bom rekel, ne tisoč, nekaj deset tisoč konec koncev obiskovalcev od blizu in daleč. To je velik zalogaj za tako majhno lokalno skupnost. Ja, če zdaj govoriva o prireditvah v občini Velika Polana, vse te nekako izvajajo naša društva. Občina pomaga tako za svojo infrastrukturo, kot tudi sofinanciranjem teh prireditev. In ena izmed večjih, tako v merilu naše občine, kot tudi regije in Slovenije, tako po številu njih kot obiskovalcev, je Pomorski poletni festival, na katerega smo zelo ponosni. V 24 letih se je tu zgrnila masa različnih izvajalcev, prireditev pokriva tako ciljno različne starostne in pa tudi, rečemo temi, nazorske poglede, v smislu tudi okusa glasbe. Organizatori si tu ne zamišljajo, da bi to prireditev smerili v temu, da bi bila to prireditev za elito, ampak je to festival, kjer se mladi po srcu, oziroma tisti, ki je to vrstni program, ki se z dneva dan menja, tako tudi v žanru,
jih privablja v naše okolje. Želimo si, da bi s to prireditvijo rasla tudi ponudba okrog, da bi rasla ponudba nastanitev, kajti ogromno obiskovalcev iz drugih koncev Slovenije. In da bi se ti ob popoldanskem športnem, večernem, gledališkem in koncertnem dogajanju tudi čez dan ostanili, čez dan ogledali kot tudi kakšne druge stvari. In na nek način tudi s tem svojim denarjem, ki ga pustijo tu, pospešili razvoj. Mi, po mojem je čas, da kot regija postanemo regija zastojnkarstva. Prav je, da smo še naprej prijazni, ampak tako kot mi nikjer ne dobimo nič zastonj, je tudi prav, da tudi našo hrano, naše pijače in tudi vse naravno in kulturno dediščino, ki je enakovredna tudi bilo kje, tudi drugi plačajo. Kajti, če bomo mi naprej dajali vse zastonj, mi ne bomo videli ekonomskega efekta od tega, posamezniki ne bodo videli razloga, zakaj bi se s tem ukvarjali, drugi bodo pa šli z lepimi spomini in rekli, kako je bilo vse zastonj. Že to soboto se pravzaprav začne ta pomorski poletni festival, traja bo pa cel teden. Je pomorski poletni festival traja od sobote do sobote, začenja se v soboto tako z kolesarskimi prireditvami, z starodobniki, z koncerti različnih izvajalcev, med katerimi so širom po bivšem Balkanu oziroma po Balkanu. Tu imajo določeni pomisleke, zakaj nimamo izključno iz slovenskih izvajalcev. Po drugi strani je moj odgovor, saj pa mi si želimo, da ljudje poslušajo tisto, kaj si želijo. In tudi to je cilj, da nekako zadovoljimo potrebe po nekem razvedrilu, po razbremitvi v tem stresa, v tem dopustniškem času, da potem ljudje se vrnejo nazaj v službe, nekako spočiti, da študenti, dijaki grejo nazaj študirati oziroma v šole in da je to dejansko nekako eno izmed najlepših doživeti njihovega poletja, kjer ne ostanejo vtisi na srečanje z prijatelji, na razgovore, na druženje in na nova doživetja. Jaz sem vas nič vprašal, kaj bo, kakšne bodo aktivnosti v povezavi z letošnjo stoletnico obeležitve trenutka združitve prekmurskih Slovencev z matico. Občina Velika Polana se v te aktivnosti vključuje v okviru tega pripravljalnega odbora. Sodelovali smo že na dogodku, ki je bil v Cankarjem domu vezano na literarni večer. Tam smo tudi predstavili naša vina, ki imajo posebno polnitev vezano na stoletnico. Sodelovali smo tudi na različnih dogodkih v pokrajinski študijski knjižnici, pripravili tudi skupaj z osnovno šolo dva svoja, že v jesenskem času bo še en vezan na obletnico pisatelja Miška Krajnca in sodelovali bomo tudi na osrednji regijski proslavi, ki bo v Beltinci. In na koncu do novembra meseca moramo tisti, kjer prihajamo iz zahodnega dela Prekmurja, pač okoli narediti zanko, da prijemo do Velike Polane, ker vam intenzivno gradijo, prenavljajo sicer državno cesto, s katero naj bi se tudi olajšal dostop do avtocestnega križa. Ja, že kar nekaj let traja obnova regionalne ceste Hotiza Velika Polana Gomilica, priključek na avtocesto. Zdaj smo v zaključni fazi, letošnjem letu se dela zaključijo. Gre za širitev ceste, vključno za izgradnjo kolesarsko-traktorske steze in ta cesta predstavlja tudi na vrste logistično žilo do naše poslovne cone in bo sigurno pospešila gospodarski razvoj. Po drugi strani pa tudi omogočila prebivalcem teh vasi, ki grejo v smer proti Mariboru, krajšo pot. Pa seveda tudi tisti, ki se za rekreacijo podajo na kolesa, tudi nove poti. Ne nazadnje tudi to, kajti občina Velika Polana zelo gradi na kolesarskem turizmu in ta povezava je v bistvu še ena izmed jadnih, ki gradimo. Ostale po Veliki Polani oziroma po vseh naseljih so več ali manj zgrajene in s tem se tudi zaključuje izgradnja teh kolesarskih poti razen še parih 100 metrov. Povejte mi, župan Damjan Jaklin, naj pogovor gleda tudi konec konca gledalci na Gorenjskem pa Primorskem in še kje. Kaj ponudite tistim, ki pridejo v vašo Veliko Polano?
Ja, tisti, ki pridejo v Veliko Polano, lahko pogledajo, da če začnemo pri kulturi, domačijo pisatelja Miška Krajnca za spominsko sobo, tudi tu imamo možnost nastanitve. Drugi kulturni objekt je Sabolova domačija, ta oba objekta sta kulturna spomenika, tudi arhitekturna. Tam deluje zadruga, katere ustanovitelj smo, zadruga za razvoj podeželja Pomelaj, kjer izdelujejo različne izdelke iz ličja in pa tudi različne kulinarične izdelke. Potem je tu Copekov mlin z kmetijo, z tem tematskim parkom in ne nazadnje bogatstvo naravne dediščine Nature 2000 in pa biosfernega območja reke Mure. V jesenskem času bomo odprli tudi novo interpretacijsko središče za vezano Naturo 2000. Po drugi strani je pa Velika Polana umeščena, da so do nas zelo kratke razdalje, tako do Term Lendava, do ponudbe občine Lendava, kot tudi do sosednjih občin, to je Turnišča, Dobravnik in potem dalje Beltinci, Odranci, Črenšovci. Smo lahko dostopni, predvsem pa dostopni za kolesarje. K nam prihaja kar veliko število kolesarje z bližnjih zdravilišč, tako da turisti imajo kaj za videti. Na koncu upam, da prihodnje leto, ko se znova vrnejo štorklje, ne bosta zgolj samo dve gnezdi živi oziroma z prebivalci, ampak več. To bo sigurno, kajti mi bomo v roku enega meseca pri nas skupaj z azilom za divje živali nastanili en par štorkelj iz Portugalske, ki nam jih je ta azil priskrbel. Predvsem smislega, da pospešimo razmnoževanje teh štorkelj, tako da bomo tudi s tem obogateli populacijo in prepričan sem, da bo to tudi imelo kak pozitivni učinek na simbolni pomer štorklje v smislu rodnosti. No, to na konec konca sem tudi mislil povedati, da gre seveda neko simboliko v demografskem smislu. Slišim, da vaša občina ne izgublja prebivalce, ampak jih celo pridobiva. Ja, trendi so takšni kot so tu, občina kot taka bolj simbolno pomaga z nekimi darili obnovorencih, vse ostalo pa ostaja na prebivalcih samih. Hvala za pogovor in vse dobro, občini in vam seveda osebno. Hvala tudi vam za obisk. Vidimo se čez teden, srečno. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.